Naši pubeci so takoj po tekmi z Aluminijem svoje misli preusmerili v naslednji obračun. Ta naj bi bil to soboto v Kranju proti Triglavu. Ampak razmere v Mariboru so, zimske, zato so se ponovno preselili na kratko v Moravske Toplice, da bi tam izkoristili boljše pogoje za trening. Ni idealno, je malce moti, vendar ni druge. Oddelali bomo danes, uporabili bomo to igrišče, ki je, vidite sami, kar malce zasneženo in mislim, da v Kranju, če tekma bo, ne bo nič drugače kot to danes. Tako da bomo morali to igrišče danes že v smislu nekem te priprave tudi izkoristiti, da se navadimo na to drsalnico. Seveda po zadnji tekmi z Aluminijem nihče ni bil zares zadovoljen z razpletom. Se pa je zgodilo vsaj nekaj, zaradi česar smo lahko zadovoljni. Bila je to že 11. tekma, na kateri je naš golman Jasmin Handanović zaklenil vrata. Mogoče smo v pripravah prijeli kakšen zadetek preveč, kar se je to tudi poznalo na, v bistvu na obrambnih igralcih, na sami ekipi, na meni, ne, ker enostavno moramo težiti temu, da ne dobimo gola in da damo dosti golov. Ne. Tako da, kako sem rekel, ne, pač zasluga cele ekipi že prej in tako moramo iti naprej, ne, iz tega izhajati. Tudi zdravstveno stanje v ekipi se izboljšuje. Šuler, Viler, Kramarič in Hodžić že trenirajo z ekipo, tako da bo imel naš trener še večjo izbiro pri sestavi prve enajsterice. Naslednji že to soboto. Karkoli se bo zgodilo, pač narava bo naredila svoje, mi moramo narediti svoje na treningih in se definitivno pripravljati, tako da tekma bo. Potem, če bo pač odpadla, bomo to pač vzeli, v bistvu bomo dali krivdo naravi, ne.